Pozdravljeni. Kje so prosta mesta za prihajajočo sezono 2026? Kot običajno na to in še marsikatero drugo zanimivo vprašanje bomo skušali najti odgovor v naslednjih minutah. Smo sredi poletnega premora v sezoni 2025 in počasi se naša pozornost usmerja že na prihodnjo sezono, kjer verjamem, da bo marsikoga zanimalo, kje lahko pričakujemo kakšne menjave v vozniški zasedbi. Če pogledamo uradne podatke, bomo hitro ugotovili, da je kar 8 mest potencialno prostih. Treba je poudariti potencialno. Namreč oba voznika pri tovarniški ekipi Mercedes še nista podaljšala svojih pogodb, ampak pričakujemo lahko, bosta prav kmalu. Tudi oba voznika pri ekipi Racing Bulls nimata pogodbe za prihajajočo sezono 2026. Tu je zgodba rahlo drugačna. Isto usodo kot pri ekipi Racing Bulls deli Yuki Tsunoda pri ekipi Red Bull. In seveda v nadaljevanju bomo skušali ugotoviti, kaj se tu lahko zgodi. Imamo sedež, ki bo verjetno prost v sezoni 2026 pri ekipi Alpine. Sedaj ga zaseda Franco Colapinto, ki zagotovo ne izpolnjuje tistih zahtev glede rezultatov, ima pa močne pokrovitelje. In konec koncev imamo prihajajočo ekipo Cadillac, kjer sta tudi načeloma oba sedeža prosta. Če smo nekako ugotovili, da pri Mercedesu lahko pričakujemo nekako podaljšanje pogodbe tako pri Russellu kot pri Antonelliju, kaj bi dejali pri ekipi Red Bull in Racing Bulls? Namreč tu od 4 so kar 3 sedeži načeloma prosti. Malce se moramo zmisliti in pogledati, koga sploh imajo na razpolago pri Red Bullu v svojih mladinskih pogodbah. In tu je Arvid Lindblad, tisti, o katerem smo že mnogo govorili, ki ima superlicenco in ki bi ga lahko videli na kakšni veliki nagradi želje. Ker mu nudijo veliko število ur testiranja, ga lahko pričakujemo na mestu Yukija Tsunode celo v ekipi Red Bull. In tu je treba poudariti, da Tsunoda kot voznik akademije Honde ne bo imel več podpore v bližnji prihodnosti, kar je logično in o čemer smo že govorili. Izak Hadjar seveda letos ni razočaral in treba je poudariti, da je za enkrat še zmeraj boljši generalno gledalo kot Liam Lawson. Lawson pa bi lahko nadaljeval svojo kariero v ekipi Racing Bulls enostavno zato, ker nimajo ustrezne menjave. Vsi tisti, ki so seveda v nižjih kategorijah, nimajo talenta Lindblada in nimajo pogojev, da bi kar tako nekako nasledili Novozelandca. In tu verjetno bi lahko dejali, da ima Liam kar nekaj sreče. Pri ekipi Alpine, kot smo že omenili, Franco Colapinto ima
lepo količino denarja za seboj. V trenutku, ko bo le tega zmanjkalo, bodo poiskali menjavo. Že letos bi lahko prišlo do spremembe. Govorilo se je o prihodu Valtterija Bottasa. Ne smemo pozabiti na primer na Paula Arona, ampak vprašajmo se, ali imajo pri Alpinu neko dolgoročno strategijo glede voznikov. Namreč vzeti tistega, ki plača največ, zagotovo ni neka dobra vizija za neko zdravo prihodnost ekipe Formule 1. Žal tega sam ne vidim. Bottas, ukolikor bi prišel v Alpin, bi lahko bil tudi neke vrste dolgoročna rešitev, ker od naslednje sezone bodo imeli pogonske sklope in menjalnike tovarniške ekipe Mercedes. In tu seveda je zgodba po svoje zanimiva. Možno je, da bi lahko dobili tudi kakšen mlajši talent, ki si še kali, kot je bilo že prej omenjeno ime Andreja Kimija Antonellija, ampak s tem, ko Max Verstappen zagotovo ostaja pri Red Bullu, tudi mesto v tovarniški ekipi Mercedes ostaja na razpolago mlademu Italijanu. A pustimo se presenetiti kot ponavadi. Vsekakor sam Colapinta dolgoročno ne vidim v Formuli 1 v nobeni vlogi, da smo si na jasni. In kaj bi pa lahko dejali o ekipi Cadillac? 2 sedeža, kjer bo po vsej verjetnosti enega zasedel Sergio Perez. Gre za Mehičana, ki je znan ameriški publiki, ki ima sponzorstvo v ozadju in ki ima, hočeš nočeš, izkušnje. Mnogi na drugi sedež postavljajo že omenjenega Bottasa, čeprav sam tu ne vidim neke dobre rešitve. In govori se tudi o Micku Schumacherju. Mick Schumacher je izven sveta Formule 1 od sezone 2022. Torej, kaj bi lahko dejali o tem? Da po mojem bi bilo najboljše za to ameriško ekipo, če bi dala priložnost kakšnemu mlademu Američanu, in tu bi lahko imenovali Jacka Crawforda, čeprav je v šoli programu Aston Martina, ali pa bi vzeli kakšno zvezdo iz Indikarja, kot je Alex Paulu, in tako naredili v navednicah ekipo bolj ameriško, bližje ameriški publiki, kar si pri Cadillacu tudi želijo. Vsekakor moramo razumeti, da je res, da v tem trenutku imamo 8 sedežev, kjer še ni podaljšane pogodbe za naslednjo sezono. Ampak v resnici bi lahko dejali, da so prosta mesta le 4. Sedaj je verjetno vprašanje, ki se je porodilo marsikomu izmed vas. Kaj pa tisti, ki so v Formuli 2, ali ne bo prostora za novega prvaka v tej seriji? No, ni nujno, da prvak Formule 2 dobi mesto v Formuli 1, pa veliki prestopi se zgodijo približno vsaki 2 leti. Na primer, imamo Felipija Drugoviča, ki je prvak Formule 2, ampak v Formuli 1 ni dobil priložnosti. In morda se bo letos zgodba ponovila. Lani smo imeli dokaj bogat in kvaliteten prestop, zato glede na tisto, kar lahko vidimo letos na štartnem razporedu, tudi Formule 2 ni za pričakovati kaj podobno. Ampak, kot sem že mnogokrat dejal, skupaj bomo ugotovili, kaj se bo zgodilo. Za danes pa je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.